Lep pozdrav, tako lep kot je tudi vreme, sedaj po tem vikendu. Torej Slovenska demokratska stranka danes skuša podati stališča glede vseh treh referendumov oziroma zakonov, o katerih se bo odločalo 5. junija. Najprej dovolite, da podam nekaj bistvenih točk, zakaj bomo na referendumu glasovali proti zakonu SPIZ-2, to se pravi pokojninskem zakonu. Namreč mi smo vedno govorili in gradili našo politiko na načelu socialnega dialoga, to se pravi, da se pomembne stvari uskladijo z vsemi akterji pomembnimi v Sloveniji, tudi s sindikati. Žal je bilo v tem mandatu to načelo prekršeno, čeprav v predvolilnem času zelo poudarjeno tudi s strani sedanje vladne koalicije. In mi smo zelo dobro proučili tudi mnenja sindikatov, tako da podpiramo sindikat v tem referendum, v tej referendumski pobudi. Namreč sedanji pokojninski sistem, kot je načrtovan, postaja še bolj nepregleden, nestimulativen in nepravičen. Najprej glede preglednosti, ker je tako nepregleden, seveda se lahko tisti, ki zagovarjajo SPIZ-2, zatekajo k zavajajočim trditvam. In najprej je treba odgovoriti na te zavajajoče trditve, in sicer zelo znana je tista, da če ne bo pokojninski zakon sprejet, bo treba drastične ukrepe sprejeti, najprej se bo tudi fond socialne pomoči moral zmanjšati za 300 milijonov, zamrznili bomo plače in pokojnine in podobno. No, mimo grede, pokojnine so že zamrznene, mi smo sprejeli zakon o interventnih ukrepih, praktično s tem zamrznili za letos in za naslednje leto plače in pokojnine. Potem smo na zadnji seji državnega zbora aprila letos slišali kar nekajkrat ponovljeno trditev predsednika vlade, da je pokojninska reforma, on imenuje to še vedno reforma, najkratkoročnejši in najučinkovitejši protikrizni ukrep. No, istočasno, 14. aprila, torej prejšnji mesec, je vlada sprejela nacionalni reformni program, v katerem je ugotovila, da če bi bil zakon o pokojninah tak, kot je predlagan oziroma kot je sedaj na referendumu sprejet, bi prihranili, reci in piši, 0,1% bruto družbenega proizvoda. Glede na to, da je bruto družben proizvod v Sloveniji tam nekje 37 milijard, pomeni prihranek 37 milijonov evrov. To pa še ni 300 milijonov. Tudi je to bistveno manj kot pa zadolžitev v letošnjem letu, ki bo preko 2 milijarde nova zadolžitev. Govori se tudi, da bi s tem, če ne bo pokojninska reforma sprejeta, bistveno padla boniteta za tuje kredite. No, mislim, da nič hudega, če bi se nekoliko kreditna želja Slovenije upočasnila, da bi pa mi še naprej z drastičnimi ukrepi glede pokojnin zagotavljali veselo zadolževanje države za naprej, pa ne bi bilo dobro. No, 37 milijonov, kolikor naj bi letošnje leto prihranili, naslednje leto tudi nekako tako, leta 2013 pa naj bi bil ta prihranek po vladnem izračunu tam nekje 60-70 milijonov. Milijonov, ne milijard. Moram reči, da če bi samo nezaposlene zmanjšali s 115, recimo na 105 tisoč, za 10 tisoč, potem bi teh 10 tisoč začelo prispevati v pokojninsko blagajno prispevke za socialno varstvo in obenem bi razbremenilo
zaradi, ker ne bi bilo treba jim več izplačevati nadomestila za brezposelnost in socialne prejemke, bi socialno blagajno razbremenilo. Če bi upoštevali, da bi teh 10.000 imeli podpovprečno plačo, recimo 1.000 evrov bruto, potem bi vsak od teh prišparov 250 evrov bi prispevkov dal novih v pokojninsko blagajno in 250 evrov manj nadomestila in socialne pomoči prejel, pomeni 500 evrov na mesec, pri 10.000 je to 60 milijonov na leto. 60 milijonov na leto. Zaradi tega mi govorimo vedno o novem spodbujanju gospodarstva in bi teh 37 milijonov z levo roko razrešili. Z dvigovanjem starostne meje 6 mesecev na leto, pa seveda je treba računati več predčasnih upokojitev, kar pomeni za vsako predčasno upokojitev 3,6% nižjo, trajno nižjo pokojnino za posameznika. Že sedaj pa imamo 380 tisoč starostnih upokojencev in 200 tisoč ostalih upokojencev. To se pravi, vlada pa dela izračun samo na polno starostno upokojitev, ne računa pa, da bo večina upokojencev predčasno se upokojilo pač zaradi nezmožnosti dela ali pa zaradi čakanja oziroma zaradi nezaposlenosti v zadnjih letih pred upokojitvijo. Seveda potem tudi več bolniške, več invalidskih, večja obremenitev sociale, to tudi poudarjajo sindikati, predvsem pa več starih in manj mladih zaposlenih v Sloveniji. To pa za gospodarstvo pomeni velik nedostatek. Že sedaj smo v Sloveniji na vrhu nezaposlenosti mladih. Pri mladih od 15 do 24 let, ki pa so zaposleni, jih imamo pa kar 66,6%, ki so zaposleni za določen čas, od danes na jutri. In seveda pri tem, da se mladi ne bodo zaposlovali, sedaj pospešeno ne zaposlovali v naslednjih letih ob tem zakonu, pomeni tudi, da mladi diplomiranci, seveda vi veste, kako je, ko končaš diplomo, se zaženeš, iščeš službo, hočeš uresničiti svoje znanje, svoje načrte, svoje sanje. In seveda, čez nekaj časa obupaš, mlad diplomiranec postane demoraliziran, znanje njegovo zastara, delovne navade se izgubijo, gospodarstvo postane brez novega impulza za inovacije, prestrukturiranje, za večjo dodano vrednost. Mi pa smo govorili, samo in predvsem večja dodana vrednost bi pomenila pomemben priliv pokojninsko blagajno. No in seveda še omemba osebnega pokojninskega računa. Moram reči, da v času priprave na zakon je v obrazložitvi minister zelo poudaril in napovedal National Definite Contribution, to se pravi neko imaginarno določen prispevek, ki se bi vodil na osebnem pokojninskem računu vsakega posameznika. In on je trdil, edino ta sistem je pravičen, pregledni in finančno vzdržen. In mi smo, moram reči, z velikim upanjem, da resnično bomo šli v reformo, ne samo v kozmetiko nekaterih določb glede pokojninske dobe pa starostne meje, ampak resnično v reformo in to bi bila resnična reforma. Mi smo tudi zaradi tega toliko ustrajali na tem osebnem pokojninskem računu, nismo uspeli. Mi smo tudi ustrajali, da se ohrani državna pokojnina za tiste, ki nimajo niti 15 let delovne dobe oziroma sploh nobene iz kakršnekoli razlogov. To je bilo tistih 180 evrov na mesec. Zakaj? Naredili smo simulacijo osebnega računa, kjer smo upoštevali, da od vseh prispevkov, ki pridejo na račun obdavčitve vseh prispevkov oziroma dohodkov, brez intervencije proračuna države, se razdeli vsem sedaj živečim upokojencem. Po načelu vsakemu, nismo rekli 180 evrov, 193, ampak 200 evrov. Vse ostalo, kar ostane v pokojninskem blagajni, se pa deli vsakemu v
v 100-procentnem proporcu z vložki, z prispevki, ki jih je nabral vsa ta leta. Kaj to pomeni? To pomeni, da bi bila povsem jasna slika, 200 evrov vsak dobi ne glede na delovno dobo, ne glede na prispevke, vse ostalo pa samo v doslednem razmerju s prispevki. Delovna doba ne bi bila več potrebna. Ne bi več se mučili z delovno dobo. Drugo, kar je, vsak bi vedel, kaj pomeni to, če še ostane naprej v delovnem razmerju. In če bi uvedli postopek, kot ga imajo ponekod, po določeni starosti, mi smo vzeli račun 60 let, začneš dobivati osnovno 200 evrov na mesec, ostalo pa, ko končaš, ko se resnično upokojiš. To bi bilo izredno stimulativno za ustrajanje v delovnem razmerju, kdor pač lahko. Obenem bi tisti, ki so breme delodajalcem, bi že pri 60 letu starosti sprostili delovna mesta, gospodarstvo bi lažje zamenjalo, tudi z tako neagresivno odpovedjo bi se bi svojo kadrovsko zasedbo in pa povpraševanje bi se sprostilo. Vsekakor solidarni del pokojnine 200 evrov, ekonomski del, odvisen od prispevkov, naredili smo simulacijo. In vam povem, simulacija brez proračunskih dodatkov je enaka, skoraj da do evra, enaka, kot je optimističen izračun vlade, kako bo po sprejetju reforme. Tako da nam je sicer žal, da do reforme ni prišlo, samo se to kozmetiko se ne strinjamo, tudi z napovedjo, da bomo pa potem, če bo zakon sprejet, bomo vendarle šli še v neko dodatno kozmetiko. Pokojninski zakon se ne more vsak let spreminjati. Ne more. To so dolgoročne stvari. Zato bomo seveda glasovali proti oziroma skušali zavrniti ta nesmislen zakon. Lep dober dan tudi v mojem imenu. V dveh letih in pol smo v poslanski skupini SDS mislili, da smo glede zakonodaje te koalicije doživeli že domale vse, vendar smo se očitno motili. Zakon o preprečevanju dela in zaposlovanja na črno je še en zakonski zmazek, za katerega ne vemo, ali je nastal iz hudobije te vlade ali pa iz neznanja in nesposobnosti. Ta zakon je slabši od obstoječega zakona, veliko slabši in predvsem uvaja bolj drastične kazni. V javnosti je bilo okrog tega zakona največ govora okrog vprašanja sosedske pomoči, ki v zakonu opredeljuje, kaj sosedska pomoč je, kaj sosedska pomoč ni. In že samo dejstvo, da je sosedska pomoč del zakona o preprečevanju dela in zaposlovanja na črno, je na nek način poskus kriminalizacije sosedske pomoči. Ta zakon z dikcijami, kaj sosedska pomoč je oziroma kaj ni, po naši oceni odpira novo poglavje sporov med sosedi, slabšanje medsosednih odnosov, obvajanja, somničen, v končni fazi veliko inšpekcijskega dela in po našem prepričanju v končni fazi tudi dodatno obremenjevanje slovenskih sodišč. Slovenci se že tako pretirano pravdamo, tožarimo, na slovenskih sodiščih je ta čas okrog 1,5 milijona različnih zadev. Leta 2009 so sodišča prejela 824 tisoč novih zadev, kar je 21% več kot pa leto poprej. In ta zakon odpira novo fronto za tovrstno tožarjenje in zastrupljanje medsebojnih odnosov. V Sloveniji že kako desetletja, če ne celo stoletja, poznamo način komuniciranja, ki mu radi rečemo objava na krajevno običajen način. Sosedska pomoč je med sosedi že stoletja in stoletja povsem običajna in je ne smemo tako ali drugače omejevati. Je zgodovinsko zasidrana in seveda bogati odnose med ljudmi. V to kategorijo je ta zakon spravil tudi kmete, ki jih sedaj šteje kot samozaposlene osebe in zakon predvideva
eno izjemo, kdaj pomoč pri kmetu ni delo na črno. Zakon je zapisal, da to ni ob sezonskih konicah za spravilo primarnih kmetijskih proizvodov in odgona živine. Delo na črno pa je, če sosed kmet kmetu pomaga pri setvi, očitno. Če sosed pomaga kmetu pri spravilu lesa v gozdu. To pa je potem zakon osvela delo na črno. Zakon je v naši oceni gojišče za pretirano birokratsko odločanje in s tem želi ta vlada nekako predreti vse pore človeka življenja in uvesti na nek način popoln nadzor nad ljudmi. Poglejmo tale primer. Primer osebnega dopolnilnega dela in člena 16. Poglejte, moj sin gimnazic, če bi on želel čez počitnice zaslužiti kakšen evro za roko točec in bi šel nabirati v koroške gozdove borovnice ali gobe in bi potem prodal. Kaj mora narediti? Preden se odpravi v gost, se mora javiti na upravni enoti, ki ga opiše v seznam zavezencev, ki upravljajo osebno dopolnilno delo. Na to upravna enota o tem obvesti carinsko upravo in davčni organ za mojega 17-18-letnika. Na koncu počitnic, se pravi pred začetkom pouka, bo moral opisati svoj zaslužek, o tem obvestiti davčni organ o doseženem prihodku na obrazcu, ki ga napiše, ki ga predpiše minister Križanič. Upravna enota ga bo pisala v seznam zavezancev, ki upravljajo osebno dopolnilno delo. Davčna uprava Republike Slovenije pa bo vodila evidenco o tem, koliko je sine zaslužil v tem času. Ne gre samo za mlade, gre za ljudi na Koroškem in po celi Sloveniji, ki bi radi s trdim, to je trdo delo, nabiranje borovnic, ki bi s trdim delom radi zaslužili kakšen dodatni evro, da bi bila njihova stiska manjša, pa jim država predpiše to dolgotrajno birokratsko proceduro in seveda na ta način se v pisarnah po Sloveniji bogatijo desetine uradnikov. Na ta način postaja država dražja in med ljudmi povzročamo slabo voljo. Ta zakon obremenjuje malega človeka, sive ekonomije, velikih davčnih utaj, pa seveda ta zakon ne bo odpravil. Na vso srečo bo ta zakon na referendumu zavrnjen, čez leto dni bo vlada imela novo priložnost, da to popravi in upajmo, da bomo takrat imeli pred sabo boljše in bolj konsistentno besedilo. Hvala lepa. Lep pozdrav z moje strani na kratko o zakonu o varstvu dokumentarnega in arhivskega gradiva ali skrajšano povedano zakonu o arhivih. Tudi pri tem zakonu je treba povedati naslednje, če dalje bolj v javnosti opažam, tako kot pri pokojninskem zakonu za straševanje. To je pravzaprav kar nekaj neverjetnega za vlado, ki je leta 2008 v predvolilnem času bila vsa polna tistih znamenitih besed o sodelovanju, o spoštovanju civilne družbe, o sodelovanju z nevladnimi organizacijami, sindikati in tako dalje in tako dalje. Mi lahko te dni slišimo tako ministrico za kulturo kot nekatere druge vladne funkcionarje, ki govorijo o tem, kako ta zakon v arhivih, ki tako ali tako, to je treba povedati, vzbuja nekoliko manj zanimanja naših državljanov pred referendumom, kar je na nek način tudi razumljivo, pa vendarle slišimo danes tiste znane stvari, da so, odnosno bodo ogroženi nacionalni interesi, da so, odnosno bodo ogroženi posamezniki, ki so sodelovali z nekdanjo službo državne varnosti, odnosno da sploh je pa problem, da je manjšina in njena varnost. Ampak, gledajte, gospe in gospodje, od leta 2006 ta zakon velja. In od leta 2006 je ta zakon omogočil vpogled v vse arhive službe državne varnosti ali UDBE, kot rečemo skrajšano, izpred leta 1990. To pomeni, govorimo o 4-5 letih. Kaj pa se je zgodilo v 4-5 letih? A je bila ogrožena nacionalna varnost? Ne. A je bil ogrožen kak posameznik? Ne. A se je kaj dogajalo z manjšino? Ne.
Se pravi, argumenti, ki jih navaja koalicija, so argumenti za straševanje in čisto nič drugega. Zgodilo se pa kaj? Zgodilo se pač to preprosto, da se je pojavil nek publicist po imenu gospod Omerza, ki je želel imeti pač točno določen fascikl ali točno določeno škatlo, za katero se je nekdo ustrašil, da bi ta gospod Omerza kaj preveč zapisal v svoji knjigi. To je vse, kar se je zgodilo. In nič drugega se ni zgodilo. Torej, naj se opozorim na naslednjo zadevo. Nezakonito stanje zaprtja arhivov traja od leta 2010, od avgusta. Mi imamo zakon, ki pravi, arhivi so odprti. Nekdo, ta nekdo je direktor Sove, je pa rekel ne. Gospod in gospodje, postavite se vlogo, da ste upokojenec, ko smo govorili pravkar o pokojninski reformi. In po zakonu vam pripada in vseh izračunih 600 evrov penziona, ali pa manj ali več. Direktor Spiza pa reče, ne, ne boste ga dobili. Mogoče boste rekli, da tu ni prave primerjave, vendar gre za nespoštovanje zakona. To je edino, kar je skupno tema dvema primeroma. Vlada pa potem, namesto, da bi tisto osebo odstavila, ne, reče, ne, zakon bomo spremenili, arhive bomo zaprli. In arhivi bi naj bili, po zakonu, o katerem bomo glasovali na referendumu, zaprti. Veliko krat boste slišali tudi naslednjo zadevo. Nihče v Evropi ne zapira arhivo, ne odpira arhivov tako hitro. 50 let, 60 let, 80 let vam bodo povedali. Ampak ne bodo dodali države. Če številke 40, 50, 60 tudi držijo. Ampak držijo za Veliko Britanijo, ZDA, Francijo, Zahodno Nemčijo in tako dalje. Zakaj? Zaradi tega, ker gre za države z dolgo demokratično tradicijo. Nikjer v vzhodni Evropi pa ne boste našli zaprtega arhiva bivše tajne policije. Nemci za vzhodno-nemško obveščevanje, torej za vzhodno-nemško službo, ne, imajo predpisan postopek, kako posameznik pride do teh podatkov o samem sebi, kako so ga zalezovali, kontrolirali ali karkoli, ne. Vključno, povdarjam, vključno z osebo, ki ga je ovajala, pa tudi, če je to njegov sosed, ima pravico do takega podatka. Seveda, ti arhivi so odprti, ne nasedati situaciji, češ 40, 50, 60 let so zaprti. Da, so. Dva v zahodni Evropi, ne pa v vzhodnoevropskih državah. In tisto, kaj je najbolj zanimiva zadeva pri zvezi s tem, bi vas pa res rad upozoril. Glejte, vlada, predsednik vlade, kulturna ministrica, direktor arhiva in vsi ostali protagonisti te zgodbe o zaprtju arhivov pravijo en stavek. Ne vemo, kaj je v teh arhivih. Nismo videli teh arhivov. Vemo pa, da bi razkritje arhivov pomenilo ogrožanje nacionalne varnosti, ogrožanje posameznikov, manjšine in tako dalje. Kako pa to vedo? Če dokumentov niso videli, potem tega ne morejo trditi. Ampak nasedajo eni osebi, ki se pač imenuje direktor Sove. Tudi zato je seveda potrebno ta zakon, da bi se uvrstili, bom rekel, tja, kamer sodimo, a ne, med demokratične države, da bi ravnali enako, kot so ravnale evropske države, bivše socialistične evropske države, tudi ta zakon zavrniti in ne nazadnje omogočiti dostop do teh arhivov vsem našim ljudem, pa tudi, če bo ven padel kak aktivni, politični mogotec sodobnega časa, ki je kraljeval ali deloval tudi v bivšem režimu. Ljudje imajo to pravico vedeti o vseh predstavnikih oblasti. Hvala lepa.